Lep pozdrav. Danes bova s prijateljem Kričko Urošom predstavila njegove izdelke. To so noži, dela kuhinjske nože, dela tudi takele bushcraft oziroma lahko ga uporabljate tudi kot lovski nož. Močan nož, zanesljiv, oster, trpežen, praktično večen. Futrolca lepo narejena, lično usnjena, tako da res. Kako mora biti izdelek. Preden smo posneli ta film, smo že nož do dobra preizkusili in moram reči, da smo bili presenečeni nad učinkovitostjo tega noža. No. Uroš pa bo sam nekaj povedal, odkje sploh ideja, da začel nože delati, kakšne materiale uporabljaš, malo povej, no, kako si prišel sploh na idejo do tega. Evo, jaz dobro, zdaj bom malo povedal s tem posredno, koliko sem star, ampak se nima veze, v glavnem. V teh nožih je cirka 40 let strasti do razno razne vrste orožja, noža, vseh teh zadev. Pač na neki točki, ne vem, ker sem gledal razno razne izdelke, sem mi bil všeč, sem rekel, ob jaz to lahko sam naredil. Ne? Pač in sem se lotil znanja, kle je nekaj bilo. Nekaj sem se ukvarjal tudi malo z gozdovništvom, veliko sem prebral, veliko sem naštudiral in sem rekel, tole se loto dela. Ne. Te noži v principu so vsaki unikaten, to je prva stvar. Se pravi, od momenta, ko sem jaz na brusilnem stroju, od trenutne inspiracije, tak nož bo vam padel. Tako da, nož, ki ga boste vzeli, ne, eventualno vzeli od mene, veste, da ben več na tem svetu nima tacega noža. Ne. Narejeni so vsi iz visoko ogličnega jekla, iz enostavnih jekel, in sicer iz enostavnega razloga, ta jekla so ponavadi najtrša. Ne. Kar pomeni, da ta nož, ki ga boste vzeli sabo, ne vem, ki ga boste vzeli, pa boste začeli z njim nekaj delati, ne. Lahko tist kamen za brušenje kar malo date na stran za par mesecev, ker ga ne boste rabili, ne? Ker bojo te noži držijo v strino. Poleg tega so pa tako, ki je Silvo rekel, da on so me teli fanti klele malo, to je bil prvi tak ogromen test, jaz sem jih že malo testiral, ampak to, ki so danes z njimi delali, sem na določen moment sem mislil tole, če v to zdržal, poje, to res sem naredil stvar. Je pa to kombinacija, se pravi, ni to tudi na ključje, ker je to kombinacija se pravi izbere jekla, kot smo rekli, visoko oglično, 80 CRV 2, 1095, recimo, ne. Sama geometrija noža, vedno vidite nekak ta drop point, neka nepreterana dolžina, se pravi, ne delamo kompenzacije za karkoli, kar nam manjka, ne. Ampak nekaj, kar bo uporaben, se pravi, debelina, teža, sede v roko, geometrija reza, jasno toplotna obdelava, ki je, dajmo reči, malo trade secret in pa tudi konc koncev tale črna patina, ki nos ščiti pred, dajmo reči, okoljskimi vplivi. Izbira lesa je vedno neka taka, da je dopadljiva na oko, recimo tole je oljka, vidite recimo kakšno lepo šaroma, ne? Tole, kar vam Silvo kaže, je zebrano. In pa, kje imaš unga tale, je pa recimo cirikote. Ne? Verjamem, da malo zelo še ni slišal za ta les, ampak recimo vidite, kakšno lepo šaroma. Ne? Se pravi, nož hočem, da je kot prvo performančno učinkovit, ampak tudi lep. Ne? Se pravi, da ko boste v roko vzeli, boste rekli, mater, kakšen hud nož imam. Ne? Tako da, evo, zdaj si govorim. Lahko še tle, ja. Jaz prekinem. Dej. Ne samo, da je izdelek narejen, kot je že Uros rekel, res dopadljiv, ko boste vi nož v roke parjeli, dobite res občutek, da imate neko stvar v roki in neko, daje neko težo, katera ti daje neko zaupanje v to urodje. In res, perfektno, leži v roki tudi veliki ručaji, lepo v roko sede, ne drsi, mislim, moram reči, da kar se tega tiče, je res izdelek vrhunski. Še ena zadeva, če jo lahko dodam. Če boste hoteli imeti nož, recimo, pa boste rekli, hočem imeti tega. Ne? Nož je, imenuje se Dark Blade, ne? Ker hočem, da je pač neko unikatno ime. Dark Blades by Krička.
In gledal ste videli, enega, če vidite tega le krokarja, ne, pa k, pol veste, da imate Dark Blade v rokah. Ne. Krokar je tako, k, ne vem, danes so vsi frajeri, so nek, z nekimi volkovi, orli, medvedi, z nekimi strašnimi živalmi. Krokar je pa ena blazno inteligentna žival, ima neke neverjetne lastnosti, tako da jaz sem si izbral krokarja. Tako da, če vidite krokarja z kajem, je to Dark Blade. To je Uroš povedal nekaj besed. Preden gremo na test, bi jaz rad poudaril, ta nož, ki ga bomo testirali, je bil testiran on že 5-krat ali pa 6-krat. Tako da smo se res izživljali z njemu dobesedno, pa boste videli, da po testu še brije. Tako da v bistvu nož je uporaben za gozdovništvo, za lovce, zanesljiv nož, ki boste lahko celo se z spomlad ga nabruste, pa boste do naslednje spomladi lahko mirno iztrebil divjat, ne boste vmes rabil noža brusati in bo celo sezono lovsko praktično boste brez problema lahko nož uporabljali, ne boste imeli skrbi, a bo nož rezal ali ne bo, nož bo rezal. To, kar smo danes počeli s tem nožem, se pravi, bi že zdavni mogel biti tumpast skala. To bi bilo za enkrat vse, zdaj gremo pa še na test. Silvo, če lahko sam še dodam. Izvoli. Eventualno, če greste v nedelo zvečer ven, zdaj vemo, da so trgovine zaprte, žiletk vam je zmanjkal, če imate Dark Blade, se lahko tudi eventualno obrijete. Malo hecamo. Ja, tako. Evo, zdaj pa še test, koliko smo vam obljubili. Nož je takole v usneni futroli, tudi lepo narejena, lična, tako da res izdelek, lepo narejen. Evo, prvo bomo takle polenček razbil. Noter osred je grča. Nož res lepo reže. Lahko ga je pelat, vodljiv. Se vidi, da je oster. Evo, res lahko naredimo čist tanke laske. A pa če ga brusimo v strške. Koga uporabljamo tudi na mes sekire, velikost, lih ta prava ni prevelik, ni premejhen, teža pa svoje naredi. Mislim, res neverjetno. Zdaj pa, poglejte, ni bil to ta prvi test, ki smo ga danes naredili s tem nožem.
No, še vedno brije. Tako da res, če rabite kvaliteten nož, se obrnite na Krička Uroš in boste imeli res kvaliteten nož, ki vas bo dolg časa, vam bo dolg časa služil, ne glede, a ste lovec, a ste samo gobar ali ljubitelj narave, skratka, nož je vreden svojega denarja. Se pravim, v moji zbirki je precej nožev, pa moram reči, da danes, ko sem tole probal, po celom dnevu maltretiranja noža, lejte, še vedno nož brije. Tako da res, priporočam. Pa lep pozdrav, do prihodnič.